V Ljudskem vrtu smo torej pozdravili prihod prvega nogometaša iz Romunije. 25-letni Aleksandro Krecu je v Sloveniji približno 1 leto in je odigral več kot 20 prvenstvenih in pokalnih tekem. Možnost prihoda v NK Maribor ga je razveselila. Wow, it's very nice. Maribor is a big club in Slovenia. Nice city, nice stadium, everything it's very nice and I hope to be good and to start the champion. Čeprav v jesenskem delu sezone ni veliko igral, pravi, da je fizično dobro pripravljen in si želi igranja čim prej. I play friendly games and I train good, I train hard and now I'm ready. Ob podpisu pogodbe seveda ni šlo mimo dejstva, da je doslej v Sloveniji igral za večnega rivala. Toda kot pravi, v tem ne vidi težav, saj kot profesionalec se trudi po najboljših močeh za vsakega delodajalca. This is life, this is football. I like this and I love this game. I want to start for beginning to start to play good and to win every game step by step and to win the champion. This is first priority now and after Champions League. Romun bo okrepil konkurenco v zvezni vrsti in tudi sam si želi, da bi njegov način igranja pripomogel k rezultatom. This is my style, this is my position. I like to run, I like to fight with everybody. Zaradi nošenja zelenega dresa v preteklosti se verjetno ne bo izognil čisto zbadanju, kljub temu pa je prepričan, da ga bo slačilnica dobro sprejela. It's my teammates, I hope to be good with everybody and I understand this nice guys, nice group, it's like one family here and it will be good. Krecu je podpisal pogodbo za 3 leta, izbral pa si je dres številko 8. Najboljši na planetu, gremo Maribor.